Pretekli teden je na odru Mestnega gledališča Ptuj luč sveta ugledala nova premiera, monodrama Franc. Tokratna monodrama je nastala pod režijsko taktirko sicer direktorja Mestnega gledališča Ptuj, tokrat torej v režiserski vlogi Petra Srpčiča. Ko pride Borut in prinese sabo en tak intrigantni tekst, rečeš ja. In ne ja, rečeš dvakrat ja. In to je za me ena taka čudovita izkušnja delati z igralcem, ki je izjemen, ki je nekako razmišljujoč, hkrati pa ne izgubljen. Eden najuspešnejših hrvaških dramatikov Tomislav Zajec se v dramskem besedilu Franc dotika vznemirljive teme ugovora vesti. Franc Jegre Štetar je človek, ki živi svoje življenje do trenutka, ko se pojavi nacizem. Takrat nekaj časa še nekako gre za temi stvarmi, na kar se zaradi svojega etosa odloči in preprosto reče ne. Kar ga pa seveda stane življenja. Na odru v vlogi Franca zaigra igralec Prešernovega gledališča, Borut Veselko, ki je na besedilo naletel naključno. V bistvu sem do tega besedila prišel čisto slučajno, ker poznam avtorja in je enkrat pravzaprav omenil moji ženi in ona meni, da ima tak tekst. In jaz sem kot mulc, ki sem bil tak blond pa s prečko, pa tako naprej zelo veliko razmišljal o tem, kako in kaj bi počel, če bi bil rojen v Berlinu leta recimo 20, ne, kaj bi se z mano dogajal, kaj bi počel in kako bi gledal z druge strani vse tisto dogajanje. In to me prav obsedalo me je ta ne, ker smo vsi na varnem, pa imamo vsi tople riti, smo lahko vsi etični, moralni, vemo, kaj je prav in tako naprej. Ko se znajdeš v enem drugačnem okolju, je najbrž stvar precej drugačna. Besedilo Franc namreč temelji na resničnem dogodku iz leta 1943, ko se je v nacistični eri zgodilo nekaj popolnoma nepredstavljivega. Franc Jegre Štetar, preprosto avstrijski kmet, mož in oče treh otrok, se je drznil zoperstaviti Hitlerju, ko se je odrekel poslušnosti Wehrmachtu in zavrnil sodelovanje v eni največjih vojnih morij. Tako je postal simbol upora proti nacistični mašineriji. Ja, on se je odločil in spet, ne, jaz ne moram reči, da sem čist na njegovi strani. On je za sabo pustil družino, tri majhne otroke in pravzaprav iz enega, tako kot njegova mama prav, je to neke vrste pravzaprav oholost ali pa nadutost celo biti tako odločen in pogumen. In spet ni zadeva čista. To, ko razmišljamo o tem, kaj je prav pa kaj je narobe, je vedno treba presojati dejanje, ne človeka. In vsako dejanje posebej.